To je pa najboljša budnica. Tole sem imel po hladilni skrinji, pa glih, da je še užitno. Pogled na eno najbolj mogočnih sten v Sloveniji. Drugače tudi stena 100 slapov. Tole pa dolina Loške Koritnice, desno Nebisejalovc, vidu levo pa Mangart. Živijo, Peter z vami in dobrodošli na kanalu V naravo. Danes smo pa v Logu pod Mangartom. Prvi plan danes je bil sicer, da se povzpnem na Svinjak, ampak zaradi vremenskih razmer Svinjak je glih nekje na meji oblakov je bil vrh. Obiskal ga bi pa predvsem zaradi razgleda in ker predvidevam, da se ne bo toliko vse skupaj sčistil, da bi imel neke hude razglede, sem rekel, bom raje Svinjaka enkrat drugič šel, ker bo razgledi lepši. Gremo pa namesto tega v sotesko Fratrce. Ena fantastična soteska, sigurno ima ene 5-6 slapov. Drugače se tukaj tudi canyoning izvaja v tej soteski, nekje bom mogel čez prideti. V tej soteski, čez vodo. Najvišji slap je Parabola, mislim, da je 49 metrov visok slap, tako da bomo imeli kar nekaj za videti. Pejmo. Ne vem pa, če se bo videl tamle gor, v steni se vidi slap. Prav neverjetno, vsi ostali vrhovi so čisto v oblakih, Jerebica pa nad Jerebico, pa jasno nebo, pa vidi se jo. Tako na začetku soteske gre ena pot levo gor, ena pa ob strugi. Tlele v Fratrci sem sicer enkrat že bil in mislim, da je ona gor ta prava. Ampak da tlele, mislim, da tudi tale ni napačna, ampak da smo pol na uno priključili, tukaj bo pa prvi slap, če se ne motim. Ja, tukaj naprej ne bo šlo, ne? Bo treba na uno pot, ki sem jo že prej omenil. Je pa Fratrca, mislim, da edina soteska v Sloveniji, ki ima vsaj 5 slapov, pa da so visoki tam 20-30 metrov, ki gre pot skozi njo, ne? Ampak razlika je v tem, da skozi Peko gre markirana planinska pot, tukaj pa ni markirana pot, ampak je samo označena z nekimi internimi tablami, ni pa prav planinska.
Tale je pa prvi tak resen slab, ki je ful lep, ampak še bolj mi je pa impresiven ta okolje, v katerega je postavljeno, te skale vse, ampak to se vidi šele vdol, pa s prostimi očmi. Kljub temu, da imam super kamerco, kakšne stvari se ne da posneti. V tej mogočnosti, ali pa večino stvari se ne da posneti, sam tukaj pa res s kamer se nič ne vidi. No, tole je pa že parabola. Gremo še dol pogledati pod parabolo, ne? Tale spust proti slapu ni čist za vsega, ampak če se pa malo potrudite, se pa da priti dol. Izpod slapu sem se nazaj vrnil na pot in jo nadaljujem še malo višji, kjer pridemo pa do tistih malo bolj divjih slapov. Pot je tukaj zelo dobro uhojena, ampak to zato, ker hodijo gor se soteskati, ne? In nad parabolo je štart, ali pa pri nekaterih pod parabolo, kakor vem. In te tukaj dobro hodijo pot. Bomo pa videli zdaj tam gor, kam prišel nad parabolo, naprej gor. Je pa konc poti. Očitno TNP ne dovoli soteskanja čez parabolo. Včasih vem, da je bilo, da so tudi hodili. Jaz sem se tle v Bovcu soteskal vsaj ene 7-krat po mojem, ampak vedno na sušcu. Rečen mi je bilo, da je sušec boljši kot fratrca in pač smo kaj hodili. Je pa presenetljivo dobro uhojena pot tudi tukaj nad parabolo. No, tukaj je pol vstopna točka, vsem se gre tudi čez parabolo. Se pravičujem, sam tam, kjer sem bil prej, izgleda dostop do slapu zelo otežen. Tole je pa slab, ki se ga je prej od odspod tudi videli. Tako, kot sem rekel, ene 5 let nazaj sem bil tlele v tej soteski in sem tudi do tega slapu gor sem splezel. Danes ne vem, če se mi da. Je pa zanimiv, ker tukaj, se pravi, ko gre druga soteska, tukaj je bil pa tak obok snega. Skozi je bila luknja, ampak snega je bilo pa še ful. In sem bil glih v tem času, nekje začetek junija, da se vidi, koliko več snega je bilo ene 5 let nazaj. Ja, seveda, in itak nisem upal se pravi, skozi tunel pod tem snegom iti, ko veš, daj se bo vse skupaj zrušal. Tako da grem zdaj v to sotesko, oziroma to grapo naprej pogledati, ker še nisem bil. Kakšna mogočnost je to. Prej sem rekel, da je to stena 100 slapov. Uradno se imenuje Loška stena, dolga 5 km, visoka kilometer. In tako sem rekel, po mojem najbolj mogočna stena v Sloveniji, čeprav ni najvišja, je pa najdaljša. 2 leti ali pa že 3 leta nazaj, 2 leti mislim, da, sva jo z Andražom prečla od Kluž, pa nekje 2/3 sva šla čez, pa zaradi dežja sva se mogla spustiti proti v Bavšico. V glavnem, ta video
bom delil z vami v opisu. Lanskega sem pa tudi na najvišji vrh šel, Bricelk, po nemarkirani poti. Tudi en fantastičen video, si ga pa tudi pogledajte, bo dol v opisu. Tisti prvi, to, kar sem za Dražo omenil, to je pa še zmer, po mojem, mislim, zagotovo najbolj divji video na mojem kanalu. Pa so te skagačniki tudi bili s temu. Šele tako, ko splezaš malo višje, vidiš, kakšne ogromne skale so v strugi. Prav hudo je. Tole si pa nisem obetal. Kakšen tolmun je. Kakšna nora steska je. Tole pa pogled nazaj proti v smeri Loga pod Mangatom. No, tale je pa siguren višji kot parabola. Jaz bi ocenil, da je če 50, mora biti ta 60, 65 siguren. Tole vse skupaj je zagotovo eno najvišjih slepišč v Sloveniji.
Meni se, da sem se kar prav odločil, da sem šel danes v Fratrco, ne na Svinjak, sploh glede na razglede okoli. Je pa to self iz vrha, dol še 2 slapova v nižji v Soteski, mislim, da me čakata. To je to. Ja, je pa tale pot sem gora, ne, to je čisto brez poti in je kar ni za vsazga, delež od tega. No. Tole je pa pogled proti Mangartu, pa Strmec se tamle lepo vidi. Ja, prej na razpotju sem rekel, da se uno sosedno grapo, da sem jo od spodaj videl. Sem pa siguren tole slapišče od spodaj videl, ki je veliko bolj vodnato, pa se ga od del vidi. Je čisto možno, da je tole slapišče še višje. Zdaj bom kar v strugi sledil do vrh parabole, pa bomo pa videli, kako bo. Nadaljujem kar po strugi, čeprav je kar precej nekega poplezavanja, skakanja, spolzkih skal, ampak rečemo, da gre. Ja, škoda, ker nimam, mislim, ker ne moram skočiti. Tole se pa noter vrv upne za spuščanje po slapu oziroma soteskanje. Tukaj za ovinkom je pa že parabola dol. Tukaj je pa še malo močneje šketna. Je 57 metrov dol. Krasen pogled na log pod Mangartom. Zdaj pa kar po levi strani parabole oziroma struge nadaljujem po teli potki, to je pa verjetno za vse tiste, ki se ne upajo po paraboli spustiti in jo obidejo. Ker si predstavljam, da jih ni prav malo, ker tukaj razen kakšnega alpinista pa kakšnega jamarja ali pa kaj takega, mora imeti po mojem vsi polne hlače. Ja, to je to, evo, sem že pod parabolo. Kar dobro pogledajte, ne. Zdaj moram pa nazaj splezati, ne, tamle gor, kjer sem se prej za gor grede spustil sem dol do parabole, ker naprej je soteska prehodna samo z temu primerno opremo. Prvi soteskari danes. Malo mi je žal, da nisem gor pri paraboli počakal, da bi videl njihov odziv, ki bo videl 50-metrski slap. Ja, tale Fratrca je res, ko pa rekel, intenzivna. Zdajle ura še 11 dni, pa tudi jutri nisem bil prav hudo zgoden. Po mojem, da sem šel v sotesko tam okoli malo pred 8. Pa tudi mudil se mi ni, ne vem kva.
In sem si vse to pogledal, res je. Veliko je za videti tukaj, pa v precej kratkem času lahko to pogledaš. No. Pa ni treba ful veliko hoditi. Nisi ti treba pospeti, ne vem, 1000 višincev. Je pa, morate pa presoditi, da je to za vas ali ne, ker, kot sem rekel, ni, po mojem mnenju ni za vsega. Vsaj to, kar sem šel jaz danes. Še en pogled na tole res veličastno steno, ki je danes s temi meglicami še malo začinjena. Pojstla! Res, da sem imel hladilni torbi, ampak po dnevu pa pol je še zmeraj prijetno hladno. Tole pa predelščica, pa ni toliko frišna. Ste že imeli soček, kdaj sem zase? No, razen tisteleh nekih, kaj je kašal tam nazadej. Ampak teh mal ne bo. Tole mi je, par let nazaj mi je prijatelj, tlele domorodec Deni pokazal in vsakič, ko sem tle, tole kar obiščem, sploh če hočem malo miru, pa uživanci je tudi na moč se da tle in lušten. V glavnem, v Bovcu, če imate takle vreme, ki ga zadaj vidite, ni problem, skočite v kakšno od sotesk, tam je več ali manj kakšno vreme, mislim, je več ali manj vseeno kakšno vreme je, sam seveda, da ne dežuje. In to sem jaz tudi danes naredil. Svinak je v oblakih in bi bilo čisto brez veze gor hoditi. In tole, prav vesel sem, da sem šel in da sem še to videl, kar nazadnje, ko sem bil tam, nisem videl. Super. Tako, kot sem že rekel, malo procente, če je to tudi za vas, ali če ni. Če ne pa kaj do parabole, jaz mislim, da kar lahko gre skoraj vsak. No. Vsi podatki o turi, dolžina pa to bojo dol, ampak nekje 3 urce, mogoče 3 urce pa pol, če greste čisto vse, kar sem jaz pogledal. Če greste pa manj, pa če greste samo kaj do parabole pa nazaj dol, imate pa 1 urco čez glavo zadosti. Pa ne pozabite kopalk s sabo, pa brisače, pa da uživate. To je to, jaz sem ful užival, verjamem, da ste tudi vi. Pa pejte kakšno od teh stvari, ki jih gledate, pogledate. Pa pol tudi na Facebook strani V naravo, kaj objavite. To sem še hotel reči. Tukaj v Logu pod Mangartom, če bi še kaj drugega šli pogledati, imate na spletni strani V naravo imate en, po mojem mnenju, kar zelo dober članek, kam v Logu pod Mangartom, oziroma znamenitosti Loga pod Mangartom. Imate tudi kam v Bovcu, oziroma znamenitosti Bovca, isto za Kobarid, isto za Tolmin, vse na spletni strani V naravo in ful imate tle res stvari. Tudi enak članek s podobnim naslovom imate tudi za Trento. Tako da, pejte malo raziskovati. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživajte, koga objemite, pa se kmalu vidimo. Čau, čau!